Za nastavitev brezžičnega oziroma Wi-Fi omrežja pritisnemo meni, izberemo nastavitve. Brezžična povezava mora biti vključena. Izberemo brezžično povezavo. Nato izberemo meni in izberemo opcijo iskanje. Nato izberemo želeno omrežje. Če je le to zaščiteno z geslom, vtipkamo še geslo. In nato izberemo opcijo poveži. Malo počakamo. In indikacija nam pokaže, da je povezan z brezžičnim omrežjem.